V vstopni COVID ambulanti Sevniškega zdravstvenega doma so do zdaj pregledali 418 pacijentov, testirali pa so jih 330. Do danes imamo potrjene 4 primere, zadnjega 30.3.2020. V mesecu aprilu med testiranimi v COVID ambulanti ZD Sevnica nismo imeli okuženega niti zdravstvenega delavca, niti državljana, niti oskrbovanca doma upokojencev. Poleg telefonskega klica zdravniki zdaj s pacienti vzpostavljajo stik tudi prek video povezave, skladno z odloki pa v zdravstvenem domu odpirajo specialistične ambulante. V okviru tega vodijo postopke epidemiološkega nadzora pred izvedbo storitve. Kaj to pomeni? Da dobi vsak pacient SMS ali e-pošto predhodno, naprimer, da lahko prehaja v našo kardiološko ambulanto iz drugih občin. Na predvečer pregleda pa pacient dobi klic diplomirane medicinske sestre, ki spet izvede epidemiološko triažo. Poleg tega mora vsak pacient, preden pride v stik z zdravnikom, izpolniti obrazec, s podpisom pa jamčiti o resničnosti epidemioloških podatkov. Pozivam paciente, da ne se bati teh podatkov. Mi imamo v naših bližini sta dve COVID točki v Brežicah, v Sevnici, v Trbovljah in lahko pred tem tudi se pacienti potestirajo. Kot še podarja direktorica, epidemija nima jasnega konca, zato je težko napovedati razvoj dogodkov v prihodnje.